Ste vedeli, da se tudi na Štajerskem tu in tam le zgodi kaj pozitivnega? In to celo na podjetniškem področju. Maribor je namreč minuli teden gostil mlade podjetniške upe iz vse Slovenije, ki so v okviru operacije Podjetno v svet podjetništva razvijali in tudi uresničili svoje izvirne poslovne ideje. Danes se tukaj vsi predstavljajo, vsak za nekim svojim programom. Imamo polžje dirke, pa potem tam imamo neko mreženje podjetniško v bazenčku z žogicami otroškimi. Ogromno stvari je za preizkusiti, za probati, modnih kreatorjev imamo kar nekaj, tak da če sodimo po tem, kar je tukaj danes zbrano, potem nam ne bo hudega. Ja sem imel priliko videti zelo podoben projekt na Nizozemskem, ker je bilo fascinantno, kako recimo ljudje, ki so na robu obupa uspeje in so pol super podjetniki. Operacija namreč mladim visoko izobraženim omogoča, da 5 mesecev pod strokovnim vodstvom in s pomočjo mentorjev razvijajo in uresničujejo svojo poslovno zamisel ter jo na koncu tudi uspešno predstavijo ter seveda prodajo. Mi tukaj pripravljamo domačo figovo marmelado. Iz Krasa smo sicer. Kot vidite, so fige čisto kraške, oziroma te fige so milska figa. Se pravi, avtoktona slovenska sorta fig. In tukaj lahko poskusite na domačem kruhu. To je le del moje poslovne ideje, na Kopah imamo že sedaj šolo smučanja, deskanja in zdaj širimo to dejavnost tudi v letno sezono. Želimo postaviti adrenalinsko-postolovski park in ena od teh postaj, recimo športna postaja, je tudi disc golf igrišče. Ne? In ta koš tukaj predstavlja pač prav to. Imamo polžje dirke, a ne, to je moja poslovna podjetniška ideja, ki jo razvijam, tako da iz tega smo naredili atrakcijo danes, a ne. Super polžji, super dirka, vsaka regija se je izbrala svojega polža, s katerim tekmuje. Poslovna ideja je polžje reja, to so polžje za prehrano, za kozmetiko in pa seveda tudi za zdravstvo. No, pa mi dve žene smo še tukaj, mi imamo pa poslovno pasjo idejo. In sicer naš program Fit s psom ponuja rekreacijo z psom, potem turistične programe oziroma programe za počitnice z psom in pa izobraževanje, na katerih izobražujemo tudi trenerje za izvajanje telovadbe Fit med hund, ki jo tudi mi dve ponujava. Kot smo se lahko prepričali, mladim Slovencem ne manjka ne podjetnosti in ne dobrih idej. Z optimizmom pa v prihodnost zrejo tudi strokovnjaki. A brez sprememb miselnosti žal ne bo šlo. Moje spoznanje, da tam, kjer recimo učijo podjetništvo, je, da je potrebno ljudi, ki bojo prevzeli odgovornost za to, da bojo zaposlovali ljudi, naučiti tega, da je prvo zaposlen, se pravi prvo so ljudje, potem je šele kapital na vrsti. Kapital je seveda sredstvo, če je pa cilj, je pa to grozna zadeva. Jaz sem imel priliko prevantrati celo Evropo. Pogoje, ki jih ima Slovenija, nimam bene države v Evropi.